Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Danes sem tukaj med Brezjem in Zrkovci na Puhovi ulici. Na tej cesti, če se recimo iz Pobrežja peljete na avtocesto, sta nastali dve zanimivi zgradbi in sicer jo je postavila Mariborska univerza, dve veliki krogli, ki sta tukaj s posebnim, specifičnim namenom in da bi ga razložil, sem se danes tukaj dobil s predstavnikom tega vesolskega programa na Mariborski univerzi z doktorjem Kranjcem. Pozdravljeni, gospod doktor, dober dan. Dober dan. Dober dan, torej ti dve krogli. Tu so se mnogi spraševali, kaj se tukaj gradi, potem so pa videli krogli in rekli, kaj pa je zdaj to. Pa prosil bi vas, da kar se da po domače razložite, ne s temi hudimi izrazi, da bomo vsi razumeli. Glede, v vesolje bomo spustili naš drugi satelit, Tristar R. In če se hočemo mi z njim pogovarjati oziroma ga spremljati, moramo imeti sprejemnik in oddajnik in to je tu not, kaj vidite. A, tak preprosto, ja. Samo malo, gospod doktor. Dobar dan, kaj malo vgasnete traktor, ker se tu pogovarjam. Kaj? Kaj malo vgasnete, ker se ravno pogovarjam, tu intervju dela. Je pa jedna za druga meni. Če se ravno v teh kroglah tu pogovarjamo, ne moramo iti stran. Čaki malo. Kaj je to tvoje? Ja, mislim, ni moje, jaz sem predstavnik. Kaj ti imaš to? Ja, nimam jaz, ampak bom tudi upravljal. Kdo ima? Ja, mi imamo. Ja, to sem te vprašal. Vi imate. Ja, ne jaz, mi. Koliko vas je? Ja, več nas je, dosti. Maš ključe, ti od tega? Ja, tudi imam, ja. Torej, maš ti? Tudi, prav. Mena me zanima, zdaj. Kdo ima vse ključ? Ja, več nas ima ključ. Ja, koliko? Ja, mislim, da je 6 ključev. Torej, to tvoje, 6 je tak malo. Zdaj nekaj ti povem. Ob vseh do tih hroščih, lobadari, suši, ob tem, da nikoli ne veš, koliko bo koruze, pesek, krompira, če mi misli kdo, koga ti vabiš v toti krizi od gori dolko, tak sami mi nijamo dovolj zažret pristat tu, pa mi zažgat pol njive, boš tenko pisko. To ti zdaj povem. Prosim. Gledal sem jaz tote filme. Ne na mi vabite, to tih lačnih dol, ko vse zeleno požerejo. Prosim. Pa najprej naredijo kuglo, bolj pa oni pridejo. Pa vun zemlje. Pa poka vse, pa se... Jaz nem tu riv brez veze, to ti zdaj že povem. Pa če to je za opazovanje... Slih tu. Je, zakaj pa ne tu? Je, zakaj pa ne na Pohorje šel, da bolj če opazuješ više. Je, predaleč je to, tu je bolj priročno, ne? Glih pri moji nivi. Je, pa se to ni vaša zemlja, zdaj. Glej, nekaj te povem, jaz nisem butl. Nisem butl. Vrane samo gledam. Odkar imate to, pa spuščate signale, se vrana več nič ne boji. Pa duge klune so doble. Če že vklopili nismo? Ne nalaži, včeraj sem z bajte gledal, so že lučke gori v tri, pa ležite rem pripravljajo. Lakotniki. Je, gospod, zdaj ne vem, če... Aj, spučite se mi, beg to ita se druga meni. No dobro, torej, ko ste slišali, to je pač projekt Mariborske univerze, to nas je zdaj pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.